Dame in gospodje, ob 30-letnici Radia Robin vam podarjamo ekskluzivni koncert Gregorja Ravnika. Gospodje, vaš gostitelj Jan Behar. Prijetno pozdravljeni vsi, ki ste se nam tudi danes pridružili na še enemu nizu Robinovih intimnih radijskih koncertov Robinovih 30. Letos Radio Robin obeležuje okrogel jubilej, mi pa že celo leto z vami, dragimi poslušalkami in poslušalci, praznujemo, in to v družbi slovenskih glasbenikov. Vedno znova nam prinesejo nove glasbene zgodbe in tudi danes, verjemite mi, ne bo nič drugače. Vsekakor pa posebne pozdrave pošiljamo vsem tistim, ki nas spremljate preko video prenosa na robin.si, kot tudi tistim, ki nas spremljate preko radijskih frekvenc. Vsekakor pa ena lepa dobrodošlica vsem 20. Robinovim poslušalkam in poslušalcem danes tukaj v Robinovem koncertnem studiu. Dobrodošli in hvala, ker ste z nami. Svojim prvencem Med nama je osvojil srca številnih
poslušalcev, ki so ga podprli na njegovem velikem samostojnem koncertu v razprodanem gledališču Studenec. Danes se bomo potopili v njegov glasbeni svet, kjer nas bo popeljal skozi najlepše glasbene trenutke njegove vedno bolj vzhajajoče glasbene kariere. Brez nadaljnega odlašanja, torej prosim, pozdravite z bučnim aplauzom našega današnjega gosta, Gregorja Ravnika. Živjo, čau, čau. Lepo je biti v takšni krasni družbi, tudi par znanih obrazov vidim, tako da tudi v tem koncu se poznamo že, ne? No, ko smo že pri koncih, po kolikšnem času, Gregor, na Goriškem? Pa, na zadnje sem bil na Radio Robi tukaj. Torej smo mi vedno tvoj izgovor. Ma ne, še prej sem bil nekje, ampak ne bom vam vsega povedal. Tako. No, v glavnem, ja... uživo oziroma tako sem bil ja tukaj na radiju pri vas. No in vedno smo veseli tvojega obiska. Za začetek smo slišali tvojo skladbo Med nama iz tvojega istoimenskega prvenca. Pravzaprav ena od festivalskih skladb iz Melodi morja in sonca, o katerih bomo seveda še nekaj rekli tudi danes. Res je. Ampak že takrat si šel domov z nagrado za najboljšo interpretacijo. Ja. To je, v bistvu je bila to prva pesem, s katero sem se kadarkoli predstavil na festivalu. Oziroma na takšnem večjem odru, na televiziji in bo vedno tista prva, ne, ki se jo boš vedno spominjal in vedno nekakšno posebno mesto ima v mojem srcu. Vem, da tudi besedilo, ki ga je napisal Drago Misle Mef, me je takoj prepričalo. Sicer sem mu jaz takrat napisal, Mefa, ni tukaj mogoče prevečkrat med nama, med nama, med nama, med nama, ampak pol na koncu ti kar priraste nekako pod kožo in... in je vedno s tabo na tvojih In je vedno koncerti. Z mano, med nama, med nami. Med nami vsemi. Kot eden izmed, bom rekel, večjih menikov glasbenih je bil tudi tvoj veliki samostojni koncert v gledališču, poletnem gledališču Studenec. Tudi tega koncerta se bomo definitivno dotaknili. Kakšna je bila izvedba te skladbe na tem prizorišču? Vedno na vsakem prizorišču je nekaj posebnega, ker je tudi vzdušje v živo vedno drugačno in tudi v živo inštrumenti drugače zazvenijo kot na posnetku in jaz sem vesel, da so za mano in ob meni v bistvu najboljši slovenski glasbeniki, tako da še en velik aplav za njih. Vse jih bova še predstavljala. Tako. Tako da med nama je pa v Studencu bila itak vrhunska skladba. Tako da od začetka in tudi potem na koncu, ko smo jo še enkrat ponovili. 1300 glav ali pa 20, pravzaprav, kateri, bom rekel, pridih koncertov ti je bližji? Ta z veliko publika ali bil ti intimni, tako kot smo tukaj Moram danes? Moram reči, da imam jaz danes več treme kot na večjih odrih. Ker je vse bolj intimno, vsi smo bolj skupaj, ampak je to pa en poseben čar, ki ga ne... doživiš vsak dan, ne, in ga moraš tudi ceniti, tako da manjši koncerti so tudi zelo lepi, večji pa tudi na drugačen način, ampak danes mislim, da se bomo imeli super. Morda, če še ostanemo še za trenutek pri skladbi Med nama, zelo osebna skladba, zelo čustvena. Kako je pravzaprav nastajal proces te skladbe? Rekel si, da je bila torej prva nekako festivalska skladba, ker tako, si se pokazal? Ja, takrat, ko smo se prijavili, v bistvu z Markom Hrvatinom sva takrat začela sploh te poti oziroma, ja, kaj se prijavimo na festival ali ne, ali v bistvu je nekako pasala ta pesem prav na tisti odr, na odr Melodi morja in sonca v Auditoriju Portorož. Mefa sva potem vprašala, ko smo imeli že nek demo posnetek na Nana Nini Nu, je Mef potem napisal besedilo in v bistvu je nekako vse skupaj zaživelo potem na odru. Ne? Tako da sploh ne veš, kam vse to pelje, dokler ne izvedeš vsega tega v živo. In takrat so me ljudje nekako spoznali prvič, in upam, da vzljubili, zmeraj bolj doživljam take super komentarje, tako da, lej, še dosti lepega nas čaka to. Absolutno, tukaj ni, jaz sem prepričan nobenega dvoma. Bomo pa seveda kar nadaljevali z glasbo, še vedno ostajamo pri festivalskih skladbah. Še kot ni te imam je naslednja. Kako čudeš, recimo, morda tik preden predstaviš to skladbo, neko povezavo med tema dvema skladbama. Ja, takrat je bila že Popevka in v bistvu moja zmaga nekako na Popevki po mnenju strokovne komisije. Takrat sva bila skupaj z Raven, z mojo dobro prijateljico in sošolko še iz akademskih krogov in let. In takrat sva oba zmagala, ona po občinstvu, jaz po komisiji in je v bistvu ta skladba nekaj časa sem jo mogoče malce dal na strani in jo nismo izvajali niti toliko. Potem pa, ko smo začeli s fanti in s puncami prepevati v živo in
jo spet obujati, je v bistvu ena mojih ljubših zdaj. Tako da, in seveda bova nekaj na to temo, še prav na to skladbo rekla, po izvedeni skladbi, ampak kot že rečeno, se lahko že pripravite. Z nami torej Gregor Ravnik in Še ko te ni, te imam. Res ne vem, morda je bil tak dan, nisem takšen, saj se poznam. Naenkrat si ste kar odšli drugam, tudi ti, pa si vse, kar imam. Zaskelelo me je, ko sem stal in le kričal. Pil sem na te, da ne moraš proč, posojeno je, da boš vedno z mano. Okoli naju sem priškal obroč, spril so poti. Za tavo kričal, le zamahnila si jim z roku, on je tak, saj bo končal. Pa ni res, nisem tak, le preveč rad ima. Gregor Ravnik in Še ko te ni, te imam je bila skladba, ki smo jo pravkar slišali. Je govoril o nekih kar močnih, nekih čustvenih občutkih. Kakšni so bili odzivi publike, ko si prvič na popevki predstavil to skladbo? Ja, taka močna interpretacija, vsak si jo mogoče malce po svoje razloži ali pa jo čuti. Tako da Mef je znan po teh takšnih zanimivih besedilih, ne, ko... To je prav tako, ko, ne, ko te nekdo zapušča, pa mu rečeš, ne, prosim, ne moreš iti stran. Ne. Tako da, ja, tako, zelo, zelo zanimivo in ko ga res dobro poslušaš oziroma dobro prebereš, se sigurno kje noter najdeš. Kdaj si torej vedel, da je to skladba, ki res paše na popevko in da je to, ta skladba res narejena za ta odr. V bistvu ta skladba, prav ta, Marko, popravi me, če se motim, ampak je bila eno leto prej poslana na Melodije Mora in Sonca, recimo, in ni bila sprejeta. In potem, ko smo nekako že dobili, vse imam prav, ne? Ko smo dobili še orkestralni aranžma oziroma še nekako polnejšo priredbo in aranžma, sem jo začutil absolutno na tem odru in se mi zdi, da tudi z simfoničnim orkestrom odlično zazveni in doda tej skladbi še nekako drugačno polnost in
drugače, na nek drugi način se jo poje in pa tudi izvaja in posluša na zadnje, tako da sem jo sigurno čutil, da je primerna tudi za ta odr. No, ob tej priložnosti na Popevki si domov seveda odšel še eno nagrado, veliko nagrado strokovne žirije za najboljšo skladbo v celoti. Bi lahko ploskate vmes, publika, to ni sploh. Ne. Ni nekih dilem. Zdaj, moje vprašanje je, ne, glede na to, da si v svoji in, bom rekel, na opernih deskah in na svoji pevski poti prejel že kar precej enih nagrad, kam spraviš vse te nagrade in kaj narediš, ko zmanjka prostora zanje na policah? Nikoli ne zmanjka prostora, ne? Vedno se kaj drugega omakne. Ne, na policah so v Ljubljani pri meni, imam prav prostor za te nagrade. Kar nekaj jih je, no, iz festivalov, absolutno, pa tudi iz opernih tekmovanj, pa ko smo bili še mlajši, ne, ko smo prejemali različne nagrade na teh prav opernih festivalih ali pa klasične glasbe. In pa potem seveda tudi festivali, pa pop glasba in pop zvrst je tudi. Že nekaj nagrad sem prejel tudi v tem svetu. No in recimo še ena prav posebna skladba, ki je v tvoji karieri poskrbela za en velik menik, je seveda Torek. Mislim, da mimo te skladbe definitivno ne moremo iti. Je zagotovo odmevala tudi na festivalu Melodije morja in sonca. Pa tudi v vaših koncih odmevala. Lepo, da si opazil, kar je odmevala tudi v naših koncih. Vem. In cenim in hvala. Seveda se pa spet vračamo torej proti MMS-u. Dobro leto tvoje zmage. Predvidevam, da Torek nosi eno prav posebno mesto v tvojem srcu. Ja, absolutno. Torek je v bistvu bo tista... Zaenkrat je to moja prva skladba, no, in se jo nikoli ne naveličam, tudi če jo pojem petkrat na dan, je še vedno tista prva. Predvsem mogoče zato, ker je ona kriva za to, da sem rekel mogoče glasbi ja, na nek način, in da bom se 100% ukvarjal z glasbo in mogoče tisto ambulanto, s katero sem se tudi ukvarjal, ne, in z obozdravstvom dal mogoče malce na stran in svojo energijo, svoj čas in vse, kar spada zraven, posvetil glasbi, ustvarjanju naše glasbe, avtorske glasbe. In to predstavljal naprej, ne, na različnih odrih, tudi danes tukaj. In sem vesel, da je vedno več tega in da vem, da sem se prav odločil in naredil pravo odločitev. Mi se seveda tudi strinjamo s tabo in v nadaljevanju se torej privoščimo torej ta triumfalni torek, tudi če danes ni torek oziroma katerikoli dan je že danes v tednu. Gregor Ravnik, zmagovalec Melodij morja in sonca 2023 in Torek, izvoli. Čaj me danes, to ni dober dan za slovo. Vse mi danes gre na robe, zdi se mi, da bom padal na dno. Ne zapuščaj me danes, torek res ni dober dan. Kot nalašče sonca danes ni. Samo
In Gregor Ravnik, vsi tisti, ki ste se nam pravkar priključili Robinovih 30, spremljate ob 30. rojstnem dnevu Radio Robin v našem Robinovem koncertnem studiju, torej Gregor Ravnik. Vseeno ostaneva še malce pri torku. Kako zelo se je življenje od torka spremenilo? Od torka dalje. Proti nedelji. Do srede. Do srede. Ja, ker moram reči, da takrat mogoče sem začel drugače razmišljati sploh, ne, o glasbi in o tem, kaj bi rad v življenju. In mogoče ta mindset v glavi je pripomoral tudi k temu, da smo na tej poti z večjim elanom in z večjo vnemo in da več ustvarjamo. In tako da je po torku je kar bilo veliko sprememb. Se mi zdi, da je prav tukaj na Primorskem, ne, da je ta festival jemljamo še bolj za svojega kot katerega koli drugega. Zdaj, verjetno nastop je tam kar ena lepa izkušnja. Ne, ta auditorij pa ta krasna publika, ki je verjetno ne glede na priložnost vedno neka stalnica. Seveda, mislim, ne glede na to, da sem Primorc, ampak Melodije morja in sonca so najlepši festival, ki ga imamo pri nas. Pa sem že vse tri dal skozi in tako da vem. Absolutno, pa to, da je publika v živo, to, da je poletje, to, da se družimo. Nikoli ni bilo neke tekmovalnosti med nami na odru, med vsemi ne, kolegi, pevci in glasbeniki. Tako da to je en lep teden, ki ga preživiš na morju in v bistvu živiš tisti teden samo za to, samo za teh tri minute, ki jih predstaviš na odru. Ampak na koncu je to nekaj posebnega, ki bo vedno ostalo z mano. No. To je tak lep trenutek. Takoj po zmagi na MMS-u si izdal tudi videospot, tam vidimo tudi tvojo prijateljico Raven, ki si jo torej prej omenil. Nekako je bilo leto 2023 za oba vaju nekako prelomno leto. Ne? Ti si zmagal na MMS-u, ona se je počasi odpravljala na Eurovizijo. Ja, res. Kako? In verjetno prav zato, ker je nastopila v mojem videospotu. Ja, verjetno. So rekli tako, aha, no, evo. Evo, ima potencial punca. Kako zelo se recimo vi da podpirata oziroma praznujete svoje glasbene dosežke? Ja, zelo, zelo. Vedno znova se podpirava in tudi ona je bila gostja na mojem koncertu na Studencu in zelo ponosna na vse to, kar nam uspeva. Pa jaz na njo, na vse to, kar njej uspeva in ne samo pri nas, tudi v tujini. Vem, da ima veliko koncertov, ki se bližajo. Tako da vedno, ko je kaj novega delava, ne, tudi kakšno novo pesem si dava za poslušati, pa komentirava, kaj je komu kaj všeč, kaj komu ni všeč, kaj bi kaj nekdo drugače naredil. Čeprav nimava istih stilov, ne, glasbenih, ampak še vedno tudi oba izhajava iz opere, recimo, ne, in naju ta klasika povezuje in vedno znova rada stojiva skupaj na odru, ne samo v popu, ampak tudi v klasiki. In ko sem recimo opazoval dinamiko s tvojim bendom med pripravami, sem ugotovil, da se tudi vi med sabo zelo dobro podpirate in mislim, da je... Ja. Glede na to, noro dobro. Mislim, da je to tudi odlična priložnost, da nam predstaviš svojo ekipo, ki je danes s tabo. Absolutno. Nič, damo, pustimo za na konec. Bom začel kar pri bobnih. Jure Rozman. To. Na basu in basih, Anžel Angus Petrovič, Dagi. Na kitarah, Marko Hrvatin. Na klaviaturi in vokalu, Mitja Bobič. In najlepši del ekipe, na vokalu, Monika Osenik Langus. Ker namreč Monika in Anže sta se poročila nedavno.
in je bila ena lepših porok, absolutno, na katerih sem bil. No, mi se pa v nadaljevanju prepuščamo dvema tvojima skladbama. Z bendom nam boste torej predstavili tvoji skladbi Ti si znala, še prej pa se bomo torej prepustili skladbi Vzemi, kar imam. Gregor Ravnik in bend, Oder je vaš. Že dolgo nisem tvoj, dolgo že bijem boj, daleč si stran, težko mi je sam. Če tudi sem te izgubil, isto bi ponovil trenutke vse za upanje. Zato rad bi bil zopet tvoj, rad bi končal, da boj, nočem biti sam, brez tebe ne znam. A da za njim spet si ležem, ko drugi čas le kradem in čakam, da ti me Ti si znala, ti si znala.
sva v ljubezni se spoznala, nama lažje je i bliže. Prebila je le praznina in srce, ki pije tiše. Od življenja, kar želim si, to si ti. Vsak trenutek, da po tebi krepeni. Da se ta zgodba nama piše. Pred teboj so moje pesmi vse bile kot prazne rime. Od življenja, kar želim si, to si ti. Vsak trenutek, da po tebi krepeni. Svako trasa, kapljo se preliva. Zdaj sva srečna, sva na žalost pozabila. Vse besede, vse, kar tebi hočem dati. Le spoljubi, zmožen pokazati za vso nežnost. Tebi hvala, ti si znala, ti si znala. Sva v ljubezni se spoznala, nama lažje je i bliže. Prej bila je le praznina in srce, ki življenja, kar želim si, to si ti. Vsak trenutek, da po tebi krepenim. En pogled je bil dovolj, da se ta zgodba nama piše. Pred teboj so moje pesmi vse bile kot prazne rime. Od življenja, kar želim, Gregor Ravnik je danes z nami, Robinovih 30 spremljate, mahamo pa seveda vsem, ki nas spremljate preko informativnega spletnega portala za Goriško robin.si ali pa preko radijskih frekvenc. No, tam ne vidite mahanja, ampak ga lahko slišite. Kakorkoli, čas res hitro teče, ko se imamo lepo. Gregor, leto 2024 je, mislim, ne da gre koncom, ampak pač, ne. Gre. V bistvu tako, bo kmalo že konec. Je bilo zate v bistvu res posebno, ne, na nek način. Koncertiraš na velikih odrih, publik te vzela za svojega, je nekaj tak lep občutek, ne, verjetno. Ja, jaz upam, da bo še naprej 25, 26 in tako dalje, ja. Bo lepa leta, ampak 24 bo oziroma je še zaenkrat eno prekrasno leto. Če bi mogel oceniti od 1 do 10 današnjo publiko tukaj v Robinovem koncertnem studiju. 25. Ne, super ste. Pa Primorci smo super ljudje, a nismo? Ja, se absolutno strinjam. Tako. Seveda si pa ne nazadnje za konec postil še skladbo, ki ima še najbolj svež video spot, bomo rekli od vseh. Eno od tistih pesmi, ki resnično poveže občinstvo. Kakšen je bil ta trenutek, ko so na tem velikem koncertu v Studencu to pesem oziroma tvojo glasbo publika sprejemali v tej obliki? Da... Ja, prelepo. No. To je prav... Porodila se ideja, da bi potem še za to skladbo, ne, za vse čase, ki je meni res posebna skladba in ena lepših na albumu, tudi kar se besedila tiče, pa v bistvu z melodijo nekako res skupaj naredita nek poseben čaroben trenutek in prav na Studencu so se dogajali čudoviti trenutki in smo rekli, da moramo to
nekako povezati tudi v video in, in video za vse čase potem, da je ta pesem dobila tak lep videoposnetek iz koncerta, da bo za nas ostal za vse čase, ne, tisti trenutki najlepši ostanejo in, in za me je bil to en lepših koncertov, no, absolutno bo še težko ga bo prekositi verjetno še dolgo, ampak, ampak vem, da prihajajo tudi lepi koncerti in še lepši. No, če, ko že govorimo še o koncertih, kaj te torej še čaka v letošnjem letu, kateri odri te še čakajo? V bistvu smo nekako do konca novega leta plasirani na Štajerski konec, Murska Sobota, novembra pa decembra nas čaka Narodni dom v Mariboru, 11. decembra pa potem 13. na petek 13. Šentjernej, vračamo na Dolenjsko, tako da predvsem te koncerti, no, nas še čakajo z našo avtorsko glasbo, z bendom in to so te odri, ki so čudoviti in, in trenutki in koncerti. Po novem letu pa so številni novi datumi, ki jih zaenkrat še ne morem izdati, ampak nas še, še zelo veliko lepega čaka. No, gleda bo kakšen od teh datumov tudi seveda na Primorskem. Sem prepričan, da si bo marsikdo bo tudi aprilski publiki. Datum. Tako. Da si bodo vsi seveda... Nismo pa še bili v Novi Gorici, tako da namik, namik. No, evo, hint, hint, takole. Moramo upam, da prava všesa slišijo te stvari. Skratka, še zadnja skladba današnjega torej večera. Gregor Ravnik in Za vse čase. Skreje, morje prešteje, nove obljube, nove poljube, spomnim se. Tisto poletje, se grelo je mesto, midva pa sama, le nekaj med nama. Spomnim se. Kadar sonce sije, se zdi, da se smejiš. In ko prav zapiha, še vem, kako dišiš. Tople trave v tvojih solaseh. Ples valov v tvojih je planet. In je ostalo vsega bolj malo, a spomnim se. Kadar sonce sije, se zdi, da se smejiš. In ko prav zapiha, še vem, kako dišiš. Tople trave v tvojih solaseh. Če lahko stalo bi tako, za vse čase bi bilo lepo. Lepo.
Hvala lepa. Prekrasni publiki in hvala lepa Radio Robin. Gregor Ravnik, in za vse čase smo slišali zadnja skladba današnjega glasbenega druženja. Gregor, najlepša hvala in hvala tudi tvojemu bendu za ta prekrasen glasbeni večer. Mislim, da se vsi danes v našem Robinovem koncertnem studiu strinjamo, da je bil to res eno krasno glasbeno doživetje. Hvala ti in bendu. Hvala tebi, hvala vam. In upam, da še kdaj. Z veseljem, tako. Vam, dragi poslušalci in poslušalke, gledalci in gledalke in seveda tudi naši Robinovi obiskovalci v našem koncertnem studiu, hvala za obisk. Hvala vam, ker ste nas spremljali. Do konca leta pa nas loči še nekaj ostalih koncertov v nizu Robinovih 30. Skočite na robin.si, se prijavite, izberite svojega glasbenega izvajalca in praznujte z nami. Jan Vehar sem bil vaša družba, lepo se imejte. Srečno. Robinovih 30. VIP koncerti Radija Robin. Gregor Ravnik in Jan Vehar. Najbolj intimno glasbeno doživetje.